Je kul, cool, no? A bi kar z mano šli takole? To bi tega imel skozi sabo. Moros? Pa zakaj se ne rabimo njega, da to snema? Very excited. Ja, mislim. Bomo zažgali prestiž. Zažgali, jo. Ampak ne do konca, samo tako. Če bodo dobri, jih takoj povabim. Danes bomo videli 5 takih točk in komu čakam, da videli. Pustimo se preseneti, me pa zanima, kaj boste vi mislili. Tam kar v redu, miren, spočit. Super. Mogoče malo manj živčno. Kot. Da, kot prvič, že bolj spuščeni, komaj čakamo publiko in tako. Ne vem, nervozno, ampak raj bi zdaj šla spat. Pa se bom še malo pripravil, pa akcija. Vse ven. Vse. Dušo in srce, ja? Uživam. Što dobro nas to bolje uče, meni se zdi tako dobar energy. Top je. A smo rekli dobar ene milijunkra, ampak ja res je dobro. Se nas je pol jokalo, meso se reče. Odlično. Nepozabno, špektakularno. Mislim, da smo pokazali. Spet komentarji Laduta, ne, ki so vedno zanimivi in neprecenljivi. Na dobro še tika povedal. Ne. Ja, the best, super, super komentarji. Ari je samega sebe, sem te strašil. Tako da kaj ima 5 sekund, si budko. X, Y, kaj zdaj? A še moramo tudi mi da oslikat, ko pa dejmo. Noro, nekaj neverjetnega, sanje se uresničujejo. Se še dogaja v meni, se je zmeraj rabim pol inside, da me ulovijo še zares občutki. Veliko je recimo luči, to se mi zdi dost pomembno za televizijo, da pač, so pač luči pržgane, ne, da ni tema. Ura sem hamer,